Lepo pozdravljena. Zdaj, koronavirus je zdaj zelo prizadel naša življenja, zasebno in tudi javno, torej tiste službe, ki jih upravljamo. Veliko stvari pravzaprav moramo upraviti doma. Zdaj pa vi delujete kot mentorica in izvajalka projekta Skupaj za znanje, ki skuša na terenu zagotoviti čim boljšo podporo izobraževanju pripadnikov romske skupnosti. In tukaj je ogromno odvisno pač tudi od neposrednih stikov, odnosov, veliko koordinacije. Kako to zdaj pravzaprav zgleda v vašem privatnem življenju oziroma kako to zgleda v bistvu od doma, kako se to lahko dela? No, najprej en lep pozdrav iz domače kuhinje. Tako kot večina, tudi naša projektna ekipa dela od doma. Za začetek bi vam rada podala nekaj osnovnih informacij o našem projektu. Naš projekt nosi naslov Skupaj za znanje, vodi ga pa Center šolskih in obšolskih dejavnosti. Gre v bistvu za aplikativni projekt, ki zajema v bistvu štiri ključne stebre. Prvi steber so tako imenovani romski pomočniki, ki predstavljajo nekakšno vez med romskimi družinami in vzgojno-izobraževalnimi institucijami. Potem so tukaj večnamenski centri, ki so po večini stacionirani v romskih naseljih in v katerih v bistvu več ali manj potekajo razne izobraževalne dejavnosti. Potem tretji steber je v bistvu zagotavljanje dostopa do kakovostnih predšolskih programov. In četrti steber so tako imenovane obšolske dejavnosti, v okviru katerih si prizadevamo za izvajanje kakovostnih vsebin, ki jih po večini izvajamo izven romskih naselij. Zdaj, tako kot sem v bistvu že povedala, gre za aplikativni projekt. To pomeni, da je večina naših izvajalcev, zaposlenih na projektu, dejansko prisotnih na terenu. Se pravi, romski pomočniki so tisti, ki delujejo v vrtcih oziroma v osnovnih šolah, potem so tukaj izvajalci v večnamenskih centrih, ki svoje delo prav tako upravljajo v romskih naseljih, potem smo pa tukaj še izvajalci obšolskih dejavnosti in naše delo več ali manj poteka na javnih površinah, se pravi zunaj. Ko smo v bistvu slišali za vse te preventivne ukrepe, ki so nas doletele, bom rekla, da je za celotno projektno ekipo to predstavljalo kar velik izziv, kajti vse naše aktivnosti, kot sem danes že večkrat povedala, so usmerjene na izvajanje aktivnosti na terenu in smo se dejansko usedli in začeli spraševati, kako bomo dejansko zastavili aktivnosti, da bomo še vedno sledili ciljem projekta. Na srečo naša projektna ekipa zelo dobro deluje in za vse nas je potem bilo zagotovljeno delo od doma, kar pomeni, da ožja projektna skupina skrbi za organizacijo delovnih nalog za romske pomočnike in izvajalce v večnamenskih centrih. Romski pomočniki in izvajalci na terenu pa dejansko na nek način poskušajo evalvirati svoje dosedanje delo, skrbijo za nadgradnjo projektnih aktivnosti, za samo izobraževanje, kar pomeni, da študirajo literaturo na različno temo in razmišljajo o tem, na različne teme in razmišljajo o tem, kako bodo prebrano implementirali v prakso. Kar je pa prioritetna naloga vseh nas, je pa predvsem to, da zagotavljamo pomoč otrokom in staršem pri šolanju na daljavo. To pomeni, da so naši pomočniki in izvajalci v dnevnem stiku z otroki in starši in jim v bistvu poskušajo pomagati pri delanju oziroma pri reševanju delovnih nalog na daljavo. Ja, ampak jaz si znam pa predstavljati, bistvu, da je to zdaj zelo težko, da je pravzaprav ravno domnevam, da bistvu, je romska skupnost, pravzaprav ni dovolj računalnikov, ni dovolj tudi tehničnega znanja, z vsem tem domnevam, da je tudi najverjetneje kar velika razlika po posameznih pokrajinah, domnevam, da pravzaprav imate bolj manj pregled nad celotno romsko skupnostjo pri nas in je situacija z šolanjem in s težavami, ki so že itak prisotne, ne,
se zdaj še dodatno potencirala. Obstaja kakšen strah, da bo to privedlo še do večjih primanjkljajev v izobraževanju? Ja, v bistvu v tej situaciji se pač srečujemo z različnimi izzivi. Največji izziv, ki ga v bistvu beležimo, je pomanjkanje računalnikov in dostopa do spleta v romskih naseljih. Tisti starši, tiste družine, ki pa dejansko imajo računalnik in imajo internet, v teh primerih pa v bistvu beležimo pomanjkanje znanja na področju uporabe sodobne tehnologije. Vsi naši pomočniki in izvajalci se zato največkrat poslužujejo telefonov v obliki telefonskih klicev in uporabe Facebooka oziroma Messengerja, kajti to je v bistvu najlažji način, kako priti do staršev, ker večina staršev, večina družin telefon ima, če nimajo v bistvu neke naročnine spleta, pa imajo vsaj neke mobilne podatke, ki jim dejansko omogočajo, da so lahko v dnevnem stiku z našimi romskimi pomočniki oziroma izvajalci. Tako da se trenutno poslužujemo pač te tehnologije, je pa to kar velik izziv. In v bistvu težave imajo ne samo učitelji, ampak tudi starši in otroci v smislu podajanja povratne informacije, kako dejansko vse tisto, kar dobijo in tisto, kar rešijo, kako v bistvu na nek način dokazati, da so otroci oziroma starši naloge in aktivnosti dejansko izvedli. Zdaj, najlažji način je to, da pač družine rešene naloge poslikajo in jih pošljajo pač učiteljici. Zdaj, veliko šol se je pa dejansko odločilo tudi za to, da vsa gradiva oziroma večino gradiv pripravijo v neki fizični obliki in jih v bistvu sami dostavijo pač v naselja, brez da bi prišli do konkretnega stika z družinami in največkrat v bistvu ta gradiva odložijo na okensko polico. Veliko primerih, predvsem na Dolenjskem, pa to vlogo odigra romski pomočnik, se pravi, da mu učitelji pošiljajo določeno snov, ki jo potem natisne in jo v bistvu raznaša do dotičnih družin. Tako da ubiramo različne poti in upamo, da se bo vse nekaj od tega obneslo. Ja, sej, to je, po mojem, zna biti kar velik izziv se na tak način pravzaprav lotevati. Domnevam, da ste potem pravzaprav cel dan v pogonu. Prosim? Da ste cel dan v pogonu domneva, v bistvu, ker ja, se to zadeve še skoordinirati med sabo. Ja, v bistvu res je. No. Mi imamo v bistvu to srečo, da je večina projektne ekipe tukaj ne samo zaradi plače na projektu, ampak smo res, tako kot večkrat tudi naša vodja projekta pravi, da nas je večina tukaj s srcem in dušo. Ne? In res, da je zdaj pač naš delovnik nekoliko drugačen, vsi sedimo doma za računalnikom, ampak na tej točki bi v bistvu res rada pohvalila pač romske pomočnike in izvajalce, ki se res trudijo za te otroke in za te starše. Je pa res, da smo zdaj na tej točki, v tej situaciji nekoliko bolj obremenjeni, kajti tako kot sem v bistvu že povedala, zna naš delovnik trajati čez cel dan. Ne? Veliko je mailov, veliko je klicev, ljudje oziroma izvajalci sprašujejo, kako določeno nalogo narediti. Na nas se obračajo tudi učitelji, ki sprašujejo, na kakšen način pristopiti k romskim družinam, na kakšen način pridobiti pozitivno informacijo oziroma vse neko povratno informacijo z njihove strani, tako da telefonski klici in maili ja, potekajo v bistvu čez cel dan, od jutra do večera. Ja, ampak če pa ne bi bilo korona krize, ne, oziroma če ne bi bilo te pandemije oziroma epidemije, bi ta pomoč bila še vedno potrebna. Ne. In zdaj ta vloga še zlasti bistvu romskih pomočnikov se mi zdi ena takih zelo specifičnih, zelo pomembnih. Znam si predstavljati, kot ste povedali, da res morajo biti motivirani in to motivacijo prenašati v vsetem stiku na nek način naprej.
Ali so tukaj razlike, bom rekel, pač glede na to, da imate pregled nad celotnim projektom oziroma kako se te dejavnosti izvajajo, pač glede na kraje, infrastrukturo, glede na pripravljenost, glede na sprejemanje Romov na splošno v skupnosti. Ja, so tukaj razlike, niso oziroma s čem se srečujete? Ja, v bistvu, tako kot povedano uvodoma, ne, zdaj romski pomočniki delujejo v vrtcih oziroma v osnovnih šolah, nekateri so prisotni tudi v naseljih in v večnamenskih centrih. Zdaj projekt se izvaja na različnih koncih Slovenije, v tistih okoljih, kjer beležimo največje število pripadnikov romske skupnosti. To je recimo Prekmurje, Maribor, Dolenjska in pa Bela krajina. V teh okoljih smo dejansko pač najbolj prisotni. Zdaj večina romskih pomočnikov je pripadnikov romske skupnosti, tisti, ki pa niso, pa v bistvu zelo dobro poznajo romski način življenja in znajo v bistvu delovati na način, ki je romski skupnosti blizu. Zdaj ta situacija pač v teh kriznih časih se v bistvu od regije do regije precej razlikuje. Jaz si upam trditi, da je situacija različna od družine do družine, kajti recimo v tistih okoljih, v tistih družinah, kjer so starši otrokom že vcepili neke delovne navade, v tistih družinah vse skupaj lažje funkcionira. V tistih okoljih, v tistih družinah, ko pa starši mogoče niso tako zelo opolnomočeni, v teh primerih pa nastaja celo sedaj več težav pri delanju vseh teh nalog preko spleta ali v fizični obliki. In ravno tem dejansko ponujamo našo pomoč, želimo priskočiti na pomoč, želimo si njihovih feedbackov, ker nam je mar v bistvu za vse družine, še posebej pa za tiste, ki dejansko v teh kriznih časih potrebujejo pomoč romskih pomočnikov. Sej to je, se navezuje v bistvu na to širšo problematiko. Jaz sem zelo prepričan, da je prav izobraževanje ključni faktor potencialne integracije, boljše umeščenosti in tudi boljšega socialnega položaja Romov v Sloveniji oziroma romskih skupnosti v Sloveniji. To je ena zadeva, ki je po mojem pomembna. Druga stvar, ki pa je, je pa seveda to, da in najverjetneje obstaja neka razlika, ali pa tudi ne, no. Kako pa pravzaprav romska skupnost, kakšen je njen odziv na splošno na to krizo, na vse te informacije, ki včasih niti niso, tudi navodila oblasti, so nujno vedno enotna, so mičkaj nasprotujoča si. Kako se romska skupnost najde v tem prostoru oziroma v tem času? No, jaz bi povedala tako kot pripadniki večinskega prebivalstva. Tukaj zdaj ne moremo potegniti neko splošno črto, da so pač Romi taki in taki, ker tudi pri njih prihaja do razlik glede v bistvu soočanja s to situacijo. Bi mogoče na tej točki izpostavila primer iz naselja, v katerem sem v bistvu jaz odraščala. To je naselje Vanča vas Borejci, ki se nahaja v občini Tišina. Pri nas so Romi na neki točki postali v bistvu zelo panični. Soočali so se z ogromnim strahom, kako in kaj reagirati v tej situaciji, da se ne bi okužili. In po pripovedovanju enega od naših zaposlenih naj bi vsaka druga hiša na vratih imela plakat z napisom Vstop prepovedan. Nekateri so obrali še mogoče daljšo verzijo in so napisali nekaj v tem smislu, zaradi koronavirusa nadalje vstop prepovedan. Tako da eni Romi so v bistvu te preventivne ukrepe vzeli zelo resno,
se v veliki meri v bistvu zadrževali doma. In v romskem naselju, če se ste pripeljal mimo, dejansko ni bilo enega človeka, ker ponavadi so romska naselja v večini primerov polna ljudi, ne, zunaj, ko se družijo in se pogovarjajo. In ko sem recimo jaz enkrat, dvakrat obiskala mamo zaradi tega, ker se mi pač prinesla živila iz trgovine, moram povedati, da mi je bilo precej čudno, ne, ker vsakič, ko se pripeljem domov, je naselje polno ljudi, sedaj pa ni bilo enega človeka zunaj. Ne? Tako da se mi zdi, da so te preventivne ukrepe vzeli zelo resno in jih dejansko tudi upoštevali. Sem se pa v to isto naselje pripeljala čez nekaj dni, pa je bila situacija čisto drugačna. Pri sosedih so recimo na veliko igrali pač neko glasbo in ko sem se pač mal ko sem v bistvu malo pogledala naokrog, ker sem morala priti do avtomobila, sem dejansko videla, da zaradi, tudi zaradi lepega vremena, da so se v bistvu združevali v majhnih skupinah in v bistvu debatirali med sabo. Ne? Tako da situacije so v bistvu zelo, zelo različne. Ne? Pač imamo take, ki te ukrepe upoštevajo, ozaveščajo ostale Rome, da je treba ukrepe spoštovati in jih upoštevati. Na drugi strani so pa mogoče tisti Romi, ki celotno situacijo ne jemljajo tako zelo resno in so mogoče še vedno malo bolj svobodnjaški, bom temu tako rekla. Ja, pa da se vrnemo nazaj na sam ta proces izobraževanja. Obstaja kakšne razlike v motiviranju pravzaprav, ali pa v motivaciji, bom rekel, ali po starosti, ali kako drugače znotraj romske populacije, ker jaz sem zelo prepričan, da je ravno ta lastna motivacija glavni faktor pravzaprav tudi uspešnega izobraževanja. Mislim, če pač nisi motiviran za neko zadevo, jo pač ne narediš ali jo pa narediš z levo roko, kar je tudi najverjetneje zdaj malo nevarnost. V teh časih, ko so vseeno otroci doma, niso v šoli tam, ker pač morajo biti bolj resni in vsaj se disciplino privzgaja, če že drugih zadev ne. Ja, zdaj po naših opažanjih, ki jih dejansko beležimo v okviru projekta, bi si upala trditi, da so mogoče nekoliko bolj motivirani otroci, ki zahajajo v prvo triado osnovne šole. To pa predvsem zaradi tega, ker imajo lahko starši na nek način še vedno kontrolo nad svojimi otroki, pa tudi zaradi tega, ker jim starši v tem obdobju še vedno lahko priskočijo na pomoč. Se pravi, snov je še dokaj razumljiva tudi staršem in v tem smislu se mi zdi, da lahko otroci in starši zelo dobro skupaj funkcionirajo, tudi kar se tiče motivacije. Ne? Situacija je nekoliko otežena pač na predmetni stopnji, ko dejansko starši več nimajo toliko kontrole nad svojimi otroki in pa ker tudi sami niso, bom temu rekla, zadosti kompetentni za pomoč svojim otrokom. Ne? Tako da se mi zdi, da bi lahko rekli, da so mogoče tile manjši otroci, a ne, dokler snov še ni tako zelo težka, so mogoče nekoliko bolj motivirani kot tisti ta malo večji. A ne. Ja, kakšne so pa na splošno v bistvu neke take izobraževalne poti, ki so Romov na voljo? Zdaj govorimo predvsem o vrtcih, osnovnih šolah, ampak po mojem traja generacije, da se prebijejo oziroma da se prebijejo na naslednjo fazo. Za vas domnevam, da boste na koncu imeli doktorat. Ja, upajmo nekega dne. Zdaj, romskim otrokom so na voljo vse poti izobraževanja, kot so na voljo vsem ostalim prebivalcem Slovenije. Tu zdaj ne morem reči, da so neke razlike, a ne? Starši se še vedno svobodno lahko odločajo, ali bodo otroka upisali v vrtec ali ne. Bi pa mogoče izpostavila ta problem. Ne? Zdaj, večina romskih staršev je v bistvu zelo zaščitniških in če ni neke obvezne potrebe, da otroka dajo v vrtec ali pa v osnovno šolo,
tega ne bodo naredili. Veliko je takih staršev. Ne? Tisti, ki se mogoče zavedajo tega, da je vrtec tukaj ne samo, da v času njihove službe skrbi za njihove otroke, ampak je vrtec tukaj tudi zato, da lahko otrok v tem zgodnjem obdobju razvija vse svoje potencijale, tisti starši dejansko pošiljajo svoje otroke že zelo zgodaj v vrtec. Imamo primere, ko so otroci vključeni že z dvema ali pa s tremi leti. Tako da obstajajo tudi pozitivni primeri, ampak jih žal ni toliko, kot bi se dejansko mi želeli. Zdaj, po nekih informacijah naj bi v vrtec bilo vključenih okrog 50% romskih otrok. Sicer številka mogoče ni tako zelo, zelo mala, ampak se bojimo, da v vrtec mogoče niso vključeni ravno tisti, ki bi ta vrtec najbolj potrebovali. Ne? Zdaj, tukaj je spet drug izziv, s katerimi se soočajo romske družine. Veliko jih namreč nima niti za plačilo tega minimalnega zneska, a ne, to je okrog 30 oziroma 35 evrov, potem nimajo prevoza, pa veliko je tudi staršev, ki dejansko strokovnemu osebju v vrtcu, predvsem zaradi negativnih izkušenj, ki so jih oni imeli, ne vključijo v vrteca, ne? Ker imajo mogoče tudi sami kakšne negativne izkušnje in se bojijo, da bodo otroci, njihovi otroci morali iti čez isto. Tukaj mislim predvsem na razne predsodke, stereotipe in diskriminacijo in predvsem zaradi tega jih želijo čim dlje ohraniti doma. Tako da vrtec zaenkrat ni obvezen, če ravno bi si sama želela, da bi bil, ne samo za romske otroke, ampak tudi za večino, vse kako leto pred vstopom v osnovno šolo, kot prej, ko smo imeli malo šolo, ker v tem enem letu se lahko otroci v bistvu socializirajo in tisti, ki ne znajo jezika, slovenščine, se v tem enem letu mogoče lahko izpopolnijo tudi v znanju slovenskega jezika. Zdaj, osnovna šola, srednje šole, to je dejansko odprto za vse, ampak vemo, da v romske skupnosti v večini primerov vlada tudi revščina, soočanje s kriznimi finančnimi situacijami, slabim socialno-ekonomskim statusom in vse to vpliva tudi na uspešnost romskih otrok. Ja, zdaj pa, ker imamo to krizo, mogoče zadnje vprašanje. Običajno zdaj vsi razmišljamo, kako bomo to krizo najprej prebrodili. Ne? Ampak tisto ključno vprašanje je, kaj bo po njej v smislu in kaj bo zdaj na tem področju potem, kar se tiče samega izobraževanja Romov oziroma v bistvu ja, neke vključenosti, integracije v družbo nasploh. Kaj vi mislite? Ja, o tem se sprašujemo vsi, kaj bo, ko bo tega konec. Pravijo, da je vsaka, bom temu rekla, slaba stvar za nekaj dobra. Verjamem, da nas bo večina ta čas izkoristila predvsem zato, da se poglobimo vase, da si mogoče postavimo kakšne nove življenjske cilje, ki bi jih radi v bistvu v bodoče uresničili. Predvsem pa upam, da bodo vsi prebivalci Slovenije ugotovili, da so učitelji in učiteljice še kako pomemben člen naše družbe. Upam, da bodo ugotovili, da so učitelji nenadomestljivi, da starši in vsi, ki smo približki nekih učiteljev, ne moremo nadomestiti učitelja, nismo zadosti usposobljeni za to. Za romsko skupnost pa upam, glede na to, da so zdaj otroci doma, da se ne bodo preveč navadili na to situacijo in da bodo starši toliko opolnomočeni, da bodo po tej krizi redno skrbeli za to, da bodo otroke pošiljali v šolo. To je v bistvu moja največja želja in jaz upam, da bodo vse te romske družine dejansko dojele,
da šola je pomembna in da je izobrazba več kot vrednota. Ja, in vi pri projektu jim še boste naprej pomagali pri tem. Ne? Ja, to pa itak. Ne, sve temo je vse skupaj namenjeno. Ja, mislim, da morava počasi končati. Mene je veselilo, da smo se lahko pogovorila o problematiki, ki ni tako neposredno vidna vse posod, pa je pravzaprav dobro, da povemo tudi kakšno dobro prakso, ki se dogaja in mislim, da je ravno izobraževanje na, od tistih zadev, ki danes suh, veliko slovenskih družin pravzaprav vidi, koliko se skozi šolo dejansko dogaja, ker ta situacija, ker zadeva poteka na daljavo, ni povsem ista. Včasih je pri nekaterih oblikah izobraževanja celo smiselna, ne pa pri bodi si romski populaciji, bodi si na splošno pri populaciji v osnovnih šolah in vrtcih. Pol naprej se že da pogovarjati o teh zadevah, je lahko tudi takšna oblika prav zanimiva sprememba, ko so ljudje že delno samo odgovorni in sami motivirani. Lepa hvala za pogovor in bova odgovorila vsem, ki so nama vmes postavili kakšno vprašanje. Super, hvala lepa, da ste si vzeli čas in da ste uspeli spregovoriti o tako pereči tematiki, kajti vsi vemo, da je v teh časih na sporedu vse, kar je povezano s koronavirusom. Premalokrat se pospomnimo tudi na to, kaj dejansko ljudje, pripadniki različnih manjšin, doživljajo v teh kriznih časih. Tako da se vam lepo zahvaljujem, da ste si vzeli čas in da ste se uspeli o tem pogovoriti, pa tudi vam vse dobro, ostanite doma in ostanite zdravi. Hvala enako, ostanite doma. Hvala lepa, adio. Hvala.